v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Ali je pesem Evrovizije letos iz Azerbejdžana naprej dogovorjena? Ali res predstavlja narod, iz katerega prihaja, koliko je sploh vredna kot glasbeni dogodek in kaj pravzaprav prinaša državam? Trenutek slave ali priložnost za promocijo države? Finale je Slovenija videla 11-krat više od 7. mesta, se nismo pospeli, kakšna je formula, treba je peti v angleščini, pojena je mlad talent, ki ga še niso skvarili in dobili smo Majo Kevc. To, da je Maja Kevc premagala 30 držav s skoraj 100 točkami in pristala na 13. mesto, je dosežek. Tisto tretje mesto v četrtkovem finalu pa je sploh prava znanstvena fantastika, je dogajanje, je komentiral eden od udeležencev Eurosonga. Kaj pa o njem pravijo Maja Kevc, pevka, ki je doslej dobila največ točk na Evroviziji, Alenka Gotert, operna pevka, magistra znanosti in umetnosti, Tomaž Mihelič, ki je zaslovel pred 10 leti kot Marlena v skupini Sestre, potem Matjaž Vlašič, avtor glasbe Vanilija ali No One, in Jure Zočič, magister oziroma menedžer večjih glasbenic. Ne? Pa predlagam mogoče, da najprej za začetek pogledamo prispevek. Pesem Evrope je pred razširitvijo spleta predstavljala mnogo več, kot lahko predstavlja danes, saj so bila nekdaj druženja na evropskem nivoju redkost in posebno drage prilike. Zabo smo tako spoznali Švedsko, z Nikol Nemčijo, z Dano International, Izrael, z Marijo Šerifovič pa vojno Srbijo, s Sestrami, transseksualnost. Pesem Evrope je čez noč postala slovenska stvar. Pa ne, da bi bili novinci. Že v Jugoslaviji nas je leta 1966 zastopala odlična Berta Ambrož in postavila magično mejo 7. mesta. Lado Leskovar, Eva Sršen, Pepev in Kri so ostali v zgodovini pod jugoslovansko zastavo. Mlada Slovenija je štartala s tihim deževnim dnem NX-benda. Potem pa smo si dali duška in v svet pošiljali obdive Darje Švajger do provokativnih Sester, velikih razlik pri rezultatih pa nismo dosegli. Pomagali niso niti pritiski nacionalne televizije, ki je nabrusila Omarja Naberja, pa še Anžeja Dežana in nato z novim imidžem odela operno pevko Alenko Gotar. Lani smo priznali nemoč in izbrali narodno vižo, a tudi ta nas ni ponesla v finale. Finale smo doslej videli 11-krat, a više od 7. mesta se nismo povzpeli. Treba bo peti v angleščini. Poje najmlad talent, ki ga še nismo skvarili, in dobili smo Majo Kevc. Ali je pesem Evrope vnaprej dogovorjena? Je politično angažirana? Ali res predstavlja narod, iz katerega prihaja? Koliko je sploh vredna kot glasbeni dogodek? In kaj pravzaprav prinaša država? Trenutek slave? Ali priložnost za izraz norosti? Lep do večer vsem skupaj. Maja, iskrene čestitke. Ne? Zdaj, če mogoče najprej preberem en blok. Maja, s takšnim glasom in stasom, če bi bila v Ameriki, bi postala zvezda svetovnega kova. Zdaj, upam in želim, da bi iz svojih sanj potegnila maksimalno. Ne? Kakšne so zdaj pravzaprav vaše sanje in kakšne so načrti za naprej? Ja, meni vsaka taka stvar, ki mi je pač uspe v življenju, mi je dansko najprej ena potrditev, po drugi strani pa tudi si probam postaviti potem še više cilje in se pač še bolj truditi, ne? Se še bolj trudim, glavnem, za svoje sanje. Bi pa seveda pač želela tudi pokukati, da je malo izven naše Slovenije. Zelo rada bi, naprimer, šla tudi študirati v London, se izobraževala glasbeno, tako da pač dobim neko ustrezno glasbeno izobrazbo. Veseli me tudi poučevanje, tako da sem tudi imela v mislih, da bi mogoče pa nekoč odprla eno glasbeno šolo. Kako je ta nastop v X-faktor? To sem rekla bolj v šali kot v res, ne. Mislim, jaz sem pač tak tip človeka, da imam kar nekaj takih norih zamisli včasih v življenju in ne bo nič čudnega, če se bo kaj takega res zgodilo, ne. Ampak, dobro, to so še take stvari bolj. Zdaj, na spletni strani, ne, Eurovizije so vas pred nastopom
označili kot neočakano, a zelo samozavestno, profesionalko pravzaprav, ne, v bistvu kljub devetno. Neočakano? Ja. Zakaj pa neočakano? Ne vem, v bistvu, ne. Dobro, veš 19 let imaš, pa tukaj si huda, tako zaradi tega, da si neočakano. Ja, jaz moram pač povedati, da ta samozavest, ki ljudje tako poudarjajo pri meni in ki jo očitno pač opazijo, je vseeno neka zdrava mera samozavesti, ki mislim, da je pač potrebna, ko je človek na odru. Zaradi tega, ker če jaz ne verjamem v sebe, potem mi tudi drugi ne morajo verjeti. In jaz sem v normalnem oziroma svojem privatnem življenju čisto normalna punca, tako kot vsi ostali. Ko sem pač na odru, sem pa res, da je čisto drugačna. Ne? In takrat pač moram verjeti vase in tudi, ko gre vse na robe, je pač treba izpeljati. Ne? O čem pa pravzaprav razmišljate? V bistvu, o čem ste razmišljali recimo pred finalnim nastopom? Pred finalnim nastopom sem razmišljala samo to, da, ker sem imela ene težave z glasilkami na ta dan. Smo bili že zelo utrujeni in izčrpani in me je cel dan skrbelo, kako bo pač potekal, ne, ta finalni nastop, ampak sem se že naučila in spoznala, da ko misliš dejansko, da, da ne bo šlo, si šele na pol svojih zmožnosti. Ne. In sem se pač vdihnila in rekla, evo, zdaj pa prek sebe 150% odpela boš, ker ni možnosti, da ne bi. In sem pač raztrgala se ga na odru. Ne moramo odpovedati, ne, v bistvu nekaj. Ja, ni te opcije bilo. No, zdaj, jaz bi seveda povabil k sodelovanju tudi gledalke in gledalce in sicer, ali lahko Slovenija kdaj zmaga na Eurosongu, da ali ne. Bi pa mogoče zdaj, dobro izhodišče za gospoda Matjaža Vlašiča, avtorja glasbe, ne? Vi ste pravzaprav že imeli pesmi na Euroviziji in kakšna je pravzaprav, ima Slovenija formulo, da lahko zmaga, oziroma lahko v teh konstelacijah, ki pač vladajo na Eurosongu, sploh dobimo več točk, kot smo dobili sedaj? Mislim, jaz po naravi sem optimist in nikakor se nočem prisiliti v to, da bom rekel, da ne moramo zmagati. Mislim, pač ne smemo, to ne smem reči, ne. To je tako, kot bi rekel nogometašem ali bojo kdaj evropski prvaki. Jaz verjamem, da sicer je to težko, ne, ampak so nas že presenetili. Mogoče je bolj problem to, da Maja je res 19 let stara, jaz upam, da bo še kdaj v to ugriznila, glede na to, da je mlada in da so določene izkušnje na taki stvari blazno potrebne. Kar se pa točk tiče, je pa tako zdaj, kakšno točko gor ali pa dol, zdaj jaz mislim, da ni. Zdaj ne večje bistvo vsega. Realne možnosti zmagati. Ne vem, čisto vsaka država gre verjetno za to na tekmovanje, da da največ od sebe in da ima isto upanje, torej čisto vsak udeleženec isto upa, da lahko zmaga. So favoriti, tudi v športu je tako, ne? So presenečenja, so nekdo, ki je dobri formi, nekdo ima dnevno dobro formo, pa, ali pa nekdo, ki pa ima, ne vem, najboljši rezultat na svetu, pa ga glih v finalu po serije. In ne vem, zakaj se Slovencem ne bi zvezde enkrat pa vsi pogoji poklopili odlično, zdaj smo bili zelo blizu. Maja mislim, da bi lahko bila in prva in zadnja, lahko bi bila prva v polfinalu, lahko sploh ne bi prišla v polfinale. Vedno je to tako. Odzune ostajajo veliki favoriti, zmagujejo sploh ne opažene pesmi. Na zadnje mesta se pa uvrščajo velikih pet, zdaj po novem velikih pet, prej velike štiri. Zdaj pač z Italijo, ki pa daje zelo, zelo veliko denarja v ta šport, torej v Eurovizijo. In ne vem, zakaj bi se one non-stop prizadevale za to, da bodo še vedno velike štiri, velikih pet, da bodo dali več denarja, če ni rezultatov. Zdaj, Alenka, ko pa vi gledate recimo svojo izkušnjo, ne, v bistvu na ta šov evrovizijski, mislim, ali je to maksimalen dosežek, kar smo ga pravzaprav letos, ali lahko posežemo po večjih mestih še, v bistvu? Ne? V bistvu, dokler se ne bo nekaj spremenil pri glasovanju, itak nimamo kaj nekako računati. Jaz sicer sem vesela, da je zdaj polovica televoting, polovica komisijo, ne, da se vendarle mogoče malo bolj izluči neka kvaliteta, ampak to sosedsko glasovanje, to je, to bo, tako da jaz ne vem,
Jaz sem vesela, da so končno Hrvati tudi nam dali 12 točk, ne, da smo, ja, da smo v bistvu zgodovinski dogodek, ja. Posledica. Ja. Pustimo 13. mesto, a veste, gospod Vodušek, jaz mislim, da to, da smo 12 točk od Hrvatov dobili, da to veliko pove. To je posledica tega sporazuma, v bistvu. Jaz eno stvar, ki je dodal, da ko smo mi prišli tja, so in Hrvati, in Bosna, in Makedonci, in vsi so res rekli, res ste dobri. Res je paket dober in ko smo mi bili vsi v strahu, za tem finalom so rekli, pa ne rabite to razmišljati, tako da smo mi sami sebe brzdali. Okolj nje je bilo pa sploh noro. Ne? Tako da, to, je bilo... to kaže tudi to mesto, tretje mesto v polfinalu. Ne? To je bilo najbolj realen pokazatelj zaradi tega, kar je le. Polfinala so zelo strateško izbrana. Da ni preveč držav, ki so sosede, da ni zdaj ta vzhodni lobi, a ne, bivše države Sovjetske zveze. Ne igra to, v bistvu, ta, to kot finala. Ne, zato, ker jih je manj, ker je 19 držav, a ne, in so tri morda z Balkana, tri iz tam, tako, in tlele je Maja s tretjim mestom pokazala. Ne, pa še ena stvar, oni so tako sistem postavili, da ne smejo biti bivše republike naše, bivše juge, skupaj. To so, oni so razbili te države, tako kot je on povedal, da se ne da toliko po teh sistemih, po teh vplivih glasovati. Dobro, o tem glasovanju bomo še v nadaljevanju. Jure, zdaj... Neč narobe. Ja. Jaz ne razumem, zakaj se mi toliko, joj, pa Sloven, mislim, ne vem, pa se so zmagovali Norveška, koliko sosed ima Norveška? Koliko sosed ima Estonija, koliko sosed ima, ne vem, ne, Srbija, zakaj ne bi mogla biti tudi Slovenija, Slovenija, ne vem, jaz to ne razumem. Jaz res to ne razumem, zakaj Slovenija ne bi mogla enkrat zmagati. Pa zakaj nam gre toliko v nos to, da država da državi? To je logično, to je človeški faktor, ljudje božji. Sej, a za koga mu pa glasovali, če ne za tisto, kar čutiš, kar razumeš in kar poznaš? To je dejstvo. In tako je tudi strokovna komisija. To mi nihče ne bo rekel, da nekdo ne bo preferiral nekoga, da se ne morejo zopet nekak zmeniti. Ne? Vedno se lahko, ampak meni te špekulacije grejo počasi že na živce, ker špekulacije imamo v politiki, tudi se pa v glasbi pogovarjamo in mislim, da je pa to ena taka lepa stvar. Je pa, se nekaj potreba dodati. Da imamo mi komisijo samo na 50%. Še vedno oba 50% televoting, kjer pa mi dejansko sami po sebi smo slabi. To se pravi, ne vem, jaz čisto rečem, če ne bi noben slišal nobenega komada in če bi rekel, dejte zdaj države na voting, smo mi slabi. Smo slabi, ne, in to je treba povedati. To se pravi, po vaši oceni je, bistvo, je zmagala res kvaliteta. Mislim, je odločilna bila kvaliteta oziroma ta formula. Ko smo se jaz... Zmagalo, apsolutno ni bilo slabo. Prosti, izvoliš. To, ko smo... Če bi samo kot država nastopali, pa bi imeli slabo pesem, recimo... Nje ali na splošno v Azerbajdžanu? Ja. Mislim, mi z Majo, ko smo se to pogovarjali, ko smo to delali, mi smo štartali na strokovno, jasno, mi smo vedeli, da ona odlično poje in smo skušali to in smo se potrudili, da to poudarimo, da blazno simpatično zgleda, da ima blazno karizmo. Mi smo, zato smo tudi tako delali, da je vse tako nastavljen, da ona dejansko te vokalne sposobnosti lahko pokaže. Je pa dejstvo, da je ona mogla to kazati tam 13 dni. In to trikrat na dan. Razumete? To tako je. Vsak dan ste imeli po 13 stopenj. To je noro. Mislim, vaje generalke, zdaj še posebej, ko so ta polfinal, pač te polfinalne oddaje, ne, poleg tega pa tudi vsak dan se te zabave vseh teh držav, kjer je pa tudi treba nastopati, ne, pač se promovirati in jaz priznam, da nisem bila vajena takega tempa in da nikoli še nisem tok pela, ne, dva tedna skupaj. Ste verjetno kome čakali, da pride ta finalni večer oziroma pol finala? Seveda, ne. Te treba povdariti, ker res ne vem. To se pravi, ona je končala, ne vem, petje ob pol enajstih, desetih, pol enajstih zvečer, če je bila vaja. Če je bilo pa to nek sprejeme, pa končala ob enih. Ampak ona je mogla ob enajstih zjutraj vajo pet na odru, ali ob devetih smo šli, mislim, to je noro. To je to visoke tone, to res ne hec. In seveda, zelo pomembno, si je rekla zabavo, ne, to si ljudje ne znajo predstavljati, to ni zabava, na katero ti prideš samo džuskat, pa pit, pa jest, ampak prideš garat, spoznavati izjave, vsi črpajo iz tebe in to vsak dan, non-stop, mislim. Akreditiranih 2400 novinarjev, ne, in ti jih moraš zadovoljiti, konc koncev oni tebe potem predstavljajo svoje države in s tem iščeš ti glasove. In
tukaj to je res tempo, to ni, to je nevzdržno. Zdaj, je le priložnost, kdor ti le da priložnost, ne, te, ne vem, nas so takrat povabili na Nemci, ki so imeli tudi zabavo in smo pač zapeli v nemščini, skratka, delaš garaž, se znojiš. Mene celo alčaziraš. Jure, zdaj, če ostanemo malo pri karijeri, ne, v bistvu, ne, Maje, kako pravzaprav po tvoje oceni šla njena karijera zdaj naprej? Ne? Nekaj izkušnj imaš s tem izdelom? Dobro, lahko rečem, da imam izkušnje tudi iz športnega menedžmenta, začetka 90-ih let, pa pol iz lepotnega, bom rekel, pa zadnje leta tudi iz glasbenega. Maja je nedvomno, bom rekel, že potencialno nek narejen brand na tej glasbeni sceni. To je absolutno začenši z lanskimi talenti na komercialni televiziji, pa s to Eurovizijo. Jaz se zdaj ne bom spuščil v strokovne eurovizijske debate in glasbene, to ste bolj moji kolegi tle v studiju za to. Jaz bom malo to obrnil na, ta, na njeno, bom rekel, podobo in trženje in možnosti in tako naprej. Absolutno je to izhodišče za to Eurovizijo in s talenti nedvomno sijajno. Za mene, z vsem spoštovanjem do tega trenutka in z delom in z vsem tem timom, ki dela za njo, je ključno vprašanje, kako bo Maja od zdaj naprej od te Eurovizije vodena. Vodena, vemo, da ima predvsem Slovenija svoje zakonitosti tržne, da smo majhni. Jaz to zdaj ne govorim kot alibi za njo, ampak vemo, da je treba najti denar za produkcijo, denar za ovo, denar za ono. Zdaj tle bo zelo važen, kako bo Maja vodena. Ali bo to delala ena skupina ljudi samo za njo, ali bo nekdo delal samo z mediji in sponzor in tako naprej. Tle je meni zdaj zelo obdobje, po mojem, ki prihaja zdaj za tabo, je zelo važno, bo zelo odločilno za tvoj daljši razvoj, no bom rekel. In to, ta specifika se absolutno kaže in pri tako mladih pevcih in športnikih in vseh drugih, na vseh drugih področjih. No. Sploh, ker je ta Slovenija zelo zahtevna in je vse težji, tako kot sem prej z Matjažem pred oddajo govoril, ne. Če bi ljudje so pač videli samo tvoj nastop, ne, ki je bil sijajen in tako naprej. Ampak če bi oni vedeli, kako si ti pred mesecem, dvemi, tremi štartala, v kakšnih pogojih, kako ste to vse, bom rekel, krpa, ne. Jaz zdaj to celotno sliko gledam, ne, in zdaj je ta paket, ki je narejen do zdaj, je zelo dober, ne. In zdaj je po mojem odločilni čas, da še več delaš, ne, da mislim, ona kot pevka, jaz celo mislim, da se moraš skoncentrirati in da se moraš ukvarjati absolutno samo s petjem in z ničemer drugim. Zdaj tle se moram spet vrniti nazaj. Ja, se to sem rekel, živimo v neki Sloveniji, ki je... Veš, ja. Jaz tlele mislim, da apeliram, jaz bi pa kot izvajalec apeliral samo na vas oziroma, da ne bo nesporazuma, mi dva sva čist cool in frienda in vse. Ja. Ampak problem v Sloveniji, v vseh panogah, rak rana slovenskega ne vem, izražanja, so menedžerji. Pri nas enostavno in preprosto ni glasbenih menedžerjev, so bolj več ali manj bukeri, ki ti pač zrihtajo na stop, greš ti tja, menedžer je nekdo, ki tako kot si ti meni rekel, se ukvarja s tem, da ima ona zdaj, ko bo konec, oziroma ko bo glasi, da dobi vodo v roko, če ima suho grlo. Mislim, se res ukvarja z malenkostmi in kot si rekel, naj se bi ona ukvarja samo z glasbo, ampak tle v Sloveniji okay. To absolutno nemogoče, to je science fiction. Prej bomo zmagali na Euroviziji, kot pa, da bomo dobili take menedžerje v Sloveniji. To je dejstvo. Ok, zdaj jaz ne vem, če so samo menedžeri problem. Jaz sem hotel povedati in sem že v štartu povedal, da je Slovenija glede tega zelo zahtevna. In zelo, bom rekel, nemogoče. Ampak, ne moramo pa zdaj skozi govoriti, da je Slovenija pa spet majhna, pa da smo majhni, pa da ne moramo to in ovo. Mislim, v 20-ih, 21-ih letih so se najbrž tudi pevci, pa športniki, pa kulturniki, pa drugi dobri brendi, ki jih Slovenija ima in ki jih tudi izvaža, da se razumemo, od sveta, ali pa zahodnega sveta, ali pa ne vem kjerega sveta, naučili neke zakonitosti posla. V tem primeru glasbenega posla. Ampak, Maja, vi že imate menedžerja, v bistvu, ne, mislim, kdo je vaš menedžer? Jaz ne bi tega javnost pač razglašala, ker pač... To so pač stvari, ki so pač moje stvari, no. Tim in vse te ostale stvari. Se pa jaz pač zavedam vse z teh stvari in tudi imam, hvala Bogu, ljudi okrog sebe, ki
naprimer družino, ki res zaupam in s katerimi sem pač v zadnjih mesecih tudi ugotovila, da se mogoče fajn malo več pogovarjati in kake stvari tudi včasih skupaj načrtovati. In jaz sem tak človek, da... Mislite, da je država recimo dovolj investirala v ta projekt oziroma recimo nekateri mislijo, da bi morala recimo skupina maestro iti z vami, ne, v bistvu, in da... To so pač zdaj taka mnenja, ne, mislim, kaj bi zdaj... Mora se pri država bi lahko nekaj investirala. Sveda bi lahko, ne. Lahko bi dala velik narod, da bi se dost več investirala. Pač, tako, ampak da, pač ni očitno to v interesu to. Kaj se RTV pač potrudil kuk se pač lahko, svoji moči, pa mi sami s svojim delom bi rekel tako. Tudi s svojim entuzijazmom. Jaz bi se bolj naslovil, prej smo govorili o teh menedžerih. Pri nam je, jaz poznam kar nekaj teh menedžerjev. In vsi ogromno delajo, poznam pa tudi ogromen izvajalcev, ki po parih letih reče, da nima nač. Pa skozi igra. Skozi igra. Zanimajo o tem, da... Pa nisem mislil, zdaj fizično. Slovenija. Ja. Agencije, mislim, to je meni fenomenalno in to zdaj smo leta 2011. Ne? Lejte, v Sloveniji, jaz mislim, razen, če jim boste vi korigirali še dan... Mogoče je boljše v tujini, ne, dobiti nekoga, ne? Ne, se to imamo zdaj verjetno... Najbolj mi je bilo všeč, kaj je rekla Maja, da jo zanima študij in pripomnevanje v Londonu. Mislim, to je zdaj neka druga dimenzija, ki seveda nima veze s Slovenijo, ampak če se zdaj sam še za trenutek vrnem, no? Bo pač, jaz ne vem, če bo šla zdaj jutri v London, ali pa jutri v New York, ali pa jutri v, ne vem, Leningrad, ne, ali pa, oziroma San Pedro, ampak nekaj časa boš tle še gradila neko pot, ne, tako, sigurno, ne. Tako, ja, ja. Absolutno je pa vse to, kar si do zdaj naredila in za tvoja leta in tako naprej, je to absolutno eno izhodišče, ki seveda tudi mnogim, ki so kasneje dozoreli, kot bo morda ona, niso imeli tazga. Izhodišče. In zelo senzibilno, po mojem mnenju, no, zelo subjektivno, ne, glede na vse okoliščine, je zelo senzibilno obdobje, te čaka do konc koledarskega leta, drugo leto, ampak to je vse hiter, a veste, to se danes zdi daleč, pa je to zelo vse hiter in tako naprej. Jaz upam, da si pri kaki šlogar. Ne, jaz bi rad še nekaj rekel, no. Še nekaj rekel, vem, da so te agenti, menedžeri in tako naprej, bukari, kot ste rekli, zelo na slabem glasu, recimo, ampak delno najbrž zelo upravičeno. Jaz sem mislil, da je fenomenalno, da še zdaj v Sloveniji, razen če mi vi popravite, ne obstaja full service agencija, no? Za glasbenico v tem primeru, kar mu pač notle, ne? Alenka, zdaj, vi niste imeli problemov, ne? Prišli ste z Eurovizije in se vrnili v svojo službo, ne? Ma ne, niti ne, to ni res, ne? Ne. Zagotovo sem imela jaz kasneje veliko več polen pod noge kot kadarkoli prej, ja seveda. No, me žal potem, mislim, da... ne malokrat, mislim... Tako je, kar pol, ni, ne moram reči, da je, da bi lahko rekla nekaj boljš, nekaj slabš. Problematično je to, da jaz sem miksala. Takrat, ko sem jaz prišla, so se še Erojka pa vsi te formirali, ne? Tako da sem jaz orala ledino, po kateri grejo zdaj drugi v visokih petkah, ne? Tako da enostavno, ti si ta prk, tisti, ki se... Vrkla si se v blato, da lahko mi zdaj po asfaltu hodimo. Tako nekako, ja. Hvala ti, Alenka. Hvala. Ne, ne, res. Jo, si smotr. ne, problematično dejansko je bil seveda tudi v teh klasičnih krogih, ne, ker naenkrat, kaj se pa ti greš in je bilo nekaj časa resnično težko. To se težko. Pravi, mislim, več nasprotovanje je bilo znotraj, mislim, to se tako, pravi... Tako, tako, v bistvu, kot da sem se spustila iz nekega piedestala med rajo na tak način približno in nekateri so mi to strašno zamerili, drugi so to odobravali, večinoma ljudje, ki imajo zelo, zelo dobre klasične kariere, tisti so bili zelo so mi zelo pomagali, se moram res na tem mestu zahvaliti recimo Mirjam Kalin, Jana Zalotričev in podobnim. Drugače, na popu Na popu sem pa nekje, sem pa kar bila, ne, tako in še danes sem zelo presenečena, da imam še vedno toliko veliko nastopov, kot jih imam. Kaj pa, Tomaš, v bistvu, kakšna je pa bila vaša izkušnja po tem famoznem nastopu, ne, v bistvu, ne? Ja, jaz sem to hvaležen za to emo, za ta sploh za ta Eurosong, ker
kot mulc, ki skozi to spremlja, ki nekako v sebi čuti, da, da, da bo enkrat stal na tem odru, pa se vsi smejijo, pa se mislijo, da, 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 da. Še pol, ko sem pa res, ko smo zmagali, so me sklicali so šolci, pa tako, kaj ta star, nismo, ne morem verjeti, si res skozi govoril, da špel na Eurosongu, lejte zdaj tamo, ne. In, in po nekem času, ker mislim, to se ma, meni je toliko všeč, sam nekaj, da se vrnem nazaj, ker smo se pač z Majo tudi veliko pogovarjali, tudi po telefonu, ravno po njenem prihodu nazaj v Slovenijo, zdaj vsi toliko, vse toliko skrbi ta naša Maja. Vi morate nekaj vedeti, da ta Maja toliko se ve. To ona toliko šteka in se zaveda, kaj je pred njo. To smo hotel reči. Pred na to. Ona, mislim, izjemno, izjemno lucidna, inteligentna punca z neverjetnim talentom. Zato pač jo treba, mislim, mislim pa, da ima zdaj ona res support, pa da, da bo se ona najbolj prav odločila. In, zdaj, da nehajmo skrbeti zdaj okoli Maje, da dejmo, dejmo je sam velike energije. Ja, se mi se pogovarjamo, ampak drugi, veliko ljudi pa skrbi več tako pač, fajn je, da se to tudi pove. Ne, večinoma si strašno zgubljeni, so bili ljudje zgubljeni, ki ja, so prišli iz zato ti pa pravim, da nekateri pa nismo pa vsi tako. Tudi mi nismo bili, tudi mi nismo bili zgubljeni, pa smo imeli samo 21 let. Tako da tudi ni bila take starostne razlike, pa smo isto dosegli odlično 13. mesto. Ampak je pa ta izkušnja bila neverjetna, neverjetna, to je ogromno lepega. Jaz ne vem, mi smo sprožili tudi veliko polemik drugačne, drugačnega formata, to, kar Eurovizija nasplošno skozi zgodovino že počne, da podira tabuje, ne samo glede mislite, seksualnosti, ampak tudi glede razlik v spolih. Glede... Ampak če, če, koliko je močen, zdaj, zelo se špekulira, zelo se ne, da, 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 da je ta okoli... lobi, tega geovskega lobija. Da, da vi morate vodure. Samo nekaj vedeti. Mislim, Maja pravi, da je res to v bistvu. Čak, čak, ne, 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 sam demo, sam, sam, če mi dovolite minutko. Vi, nekaj je lobi, zdaj mi vemo, kaj je lobi, oko lobijo se vrtijo denarjo, neki pa so oboževalci, nehajte vi govoriti o lobiju, lepo vas prosim. Točno to. Uporabljate pravilne izraze, bodmo, bodmo, bodmo res korektni in konkretni. Tako da lepo prosim, tudi okoli tistega prvega članka, da smo mi povzročili, ne vem, okoli transseksualnosti, bi temu novinarju najrešeno premazal. Ker smo 10 let že govorili razlike od travestitih, transvestitih, ne dobenih transseksualcih, ker to je pač druga panoga, ne, druga stvar. Skratka, sem pa o transseksualnosti napisal knjigo, to pa je res. Tako da tlele je, to so oboževalci in vi pač morate nekaj vedeti, da vse svetovne pop zvezde imajo oboževalce. Najbolj zvesti oboževalci so, so ljubitelji kiča, to so geji v, večinom, v večini. In, in tlele se gre samo za ljudi, za, za ne vem, mislim, jaz ne vem, ogromno fanov evrovizijskih, morate tudi vedeti, heteroseksualnih, čeprav so naštimani gor s perjami, ne vem kaj še vse. Tako da okoli teh špekulacij, to je en tak larifari, ker če bi to bilo res, pa bi tatuka so se poljubljali na odru, mislim, pa vsi vemo, ne, pa bi tudi konc koncev travesti. Tiski imič, kot je bil naš, zmagal. Ne? Tako da eno so oboževalci, drugo so pa lobi in okoli teh lobijo sploh je brez veze zgubljati besede. Maja, kakšna je pa v bistvu vaša izkušnja? Ne? Mislim, kdo, kdo pravzaprav obvladuje ta Eurosong kot znotraj gleda? Ne? V bistvu, ne? Kdo obvladuje Eurosong? Ja, mislim, znotraj, mislim, če pogledamo, zdaj seveda eno so režije pa, pa glasovanja, ampak mislim, žirije, ne, v bistvu, in te zadeve, ne. Ko pa vem, kdo vladuje? Vedno so zdaj velike štiri, velikih pet držav. Skratka, EBU je konc konca, jaz mislim, da bi tle mogli imeti pač strokovnjaka z tega področja, ne. Ja, še povabili smo gospo Mišo Mog, vendar je prišlo do logističnih zapletov, tako da. Žal, Miša, ni te. Miša, Miša je pa res, no, tako da povem, ona je pa res persona, ki je v Sloveniji daleč največ ve okoli tega, ker je res dušo in s telesom v tem. In Eurovizija je pač ena stvar, ki njo zelo zanima. Kaj? Imaginary mission. A ja, ta prizor. Imaginary. Pa vse je popila. Miša, Miša. Skratka, mislim, škoda, na to, na to vprašanje mislim, da bi Miša največ odgovoril. To je res, ampak zdaj, gospod Vlašič, zdaj, vi ste rekli, da, da vas je malo presenetilo, ne, ta, da je Azerbejdžan recimo zmagal. Ne, mislim, da... ne, da me je presenetilo men, tam smo bili nič, ki, ne vem, ni bilo nekega, je pa res, da smo videli, da so se oni non-stop pojavljali po televiziji nemških. Mm-hmm. To so bili že par dni prej in to...
Ampak zdaj, da bi zdaj osebno po komadu, jaz ne bi dal. Vam ni sedel, bi se temu odločil. Pa ne, komad je v redu, ampak meni je bilo pre, kako bi temu rekel, pre pocukran, ja, preosladno. Za moj okus. Ja, sej, zato je pa tvoj komad, ja, a veš, res boljši komad in tudi kvalitetnejši izvedb. Kateri je za vas bil... Sploh bistom... izvedb, ne? Mislim, to je mene najbolj... Klasično sta bila. Ne, bila sta super. Nista kušala, oprosti, draga. Čista pa Simpatično sta bila. Sta bila od ja. Maje Kevz, da se razumemo pod kakim Ukrajine, pa še od koga. Ampak kolje cenje nič proti. Ampak kateri recimo, komu bi pa vi dali recimo prvom? Kdo je, če bi rekli, od sebe v bistvu ocenjevali recimo? Meni je bila všeč Avstrijka. Meni je bil njen glas ful všeč, pa njene bekice so uf. To smo mi poslušali, vidno preden smo šli gor na oder, ne? Moje je treba pohvaliti. Ja, tudi moje bekice moram res pohvaliti, ker so res odlično odpele. Kdo ti je še bil tko? Rusija? Gruzija. Gruzika mi je imela pa odličen refren, tisti power, uf. Tisto, ne so bili pa Srbi. Pa Srbi, to, ja, Srbi. Res. Srbi, super. Ja. Srbi so pa bili vsem všeč. Ja. Meni je tudi zelo všeč ta stil glasbe in zelo luškana ta retro scena 80. Mislim, res je bilo, ja, vse su, res meni je bilo nastal je nek... mislim, javljajo mi, da so že reklame, pa nadaljujemo po reklamah. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če se vrnemo še malo k temu glasovanju. Ne? Slovenija bi brez bratskih glasov iz bivše Jugoslavije bila po teh izračunih na 22. mesto, ne? Ker mislim, da smo dobro. pa Armenija brez sosedskih, pa Bosna brez sosedskih, pa Srbija brez sosedskih. Prej se vprašal, kdo obladuje kaj. Torej, mi smo nekako ti naše brate kar obladvali, tako da je v redu, ne. Mislim, ni klele. To je že skozi tako in jaz sem tudi vesel, tako kot je že on, da smo končno dobili tudi te dvanajstke, ki smo jih res čakali in smo jih bili blazno veseli. Ne? Ja. Sem pa že prej rekel, oni so res, ko smo mi prišli, ko so oni to vse skupaj slišali, ko je to zgled, so rekli, res je dober. Oni so res pohvalili. Mislim, da je cel spor nastal političen zaradi Bosne in Hrvaške. Ne? Ker Hrvaška ni dala toliko glasov Bosne in Hercegovine, kot so oni pričakovali. Ne? Mislim. Vse sta samo dve točke. Da on ne bi bil nič kaj više pa niže zaradi dveh jaz točk. Jaz upam, da se ne bojo naslednje... Da ne bo vojna zaradi tega, da ne bo vojna zaradi tega. Ja, da ne bo vojna zaradi tega. Više cene bomo leto smeli na morju, tako da. Ampak to se pravi, tudi pri Azerbejdžanu je odigral ključno vlogo, to pač glasovanje teh Rusije in bivših republik Sovjetske zveze. V bistvu. Tako bom rekel, jaz ne vem, kaj se je tam dogajalo, oni od nekaj državov niso dobili točke. Oni so v bistvu ta projekt zelo dolgo pripravili. Oni so projekt pripravili, to je 2 milijona vreden projekt, oni so že lani zapravili 3 milijone v Beogradu, ne, ti nisi bila, Rebeka je bila v Beogradu, je bil cel Beograd poln plakatov in povsod, oni imajo vedno zelo premišljene in jaz to ne vidim, ko pravijo, a ja, denar zmaguje, ali pa politika, ali pa nekva. Jaz ne vidim razloga, zakaj ne, če pač so oni izbrali ekipo, švedsko ekipo, so izbrali ja. Avtorjev in tudi back vokali so iz Švedske, ne. Fant pa punca sta zmagovalec in drugo uvrščena iz nacionalnega izbora za talente, nekaj takega in pa so oni dueti iz tega naredili. Pametna ideja, mislim, pač velik stane. Najprej so imeli dosti dilema, ali kdo bo šel. Ja, in potem se je to tako, in tisti čaroben trenutek, ko tisti dež pade, res, mislim, je to ogromno stane in vse skupaj stane in je povezano z denarjem, seveda. Ampak ta recept je tako nazihara, ne. Se tu za Marijo Šerifovič se porablja zelo velik denarja. Se mora vedeti. Čeprav, ampak ni pa panike, če je pa še kvalitetno narejeno vse skupaj in v tem primeru, mislim, da je bilo. Sam letos ni bilo nekega tako izrazitega favorita kot lani, Lena ali pa Marija Šerifovič, takrat, ko sem bila jaz. Je bilo kar ene 5-6 držav, ki so se skoslovile, tako da je enostavno je bilo tudi bolj zanimiv. Ne? Zdaj, če gremo še, recimo, to petje v angleškem jeziku, ne, vi ste se
verjetno pravilno odločili, ne, zato da ste peli v angleščini. Če bi recimo v slovenščini peli, bi se slabše končalo, mislim. Mislim, to je pač zdaj ena taka stvar, ki mi je bo mogoče kak Slovenec ali dva zamerila, ne? Ja. Jaz sem to dejansko naredila za boljše naše, ne zaradi tega, ker pač jaz imam zelo rada slovenski jezik in res nimam nič proti slovenskemu jeziku, ampak jaz pač sem domnevala, da jaz pač boljše zvenim v angleščini, boljše pojem v angleščini, da imamo posledično s tem več šans. In sem zaradi tega smo to naredili. Več ljudi je razumelo pesem, bolj catchy je postala, ker pač pesem očitno ni toliko catchy. In se na tuji in postala, več ljudi se bistvo lahko poistovetilo s tem in jaz pač mislim, da je to bila dobra poteza. No. Recimo, jaz sem pa insistirala, da grem v slovenščini, takrat, ko sem šla jaz na Eurosong in smo tudi prišli v finale. Ne? Sam, mi smo bili toliko drugačni, tako, da je nas v bistvu moj glas pripeljal naprej, tako da mogoče bi pa mi lahko tako če kakšno točko več dobil, če bi bilo v angleščini, ampak... Jaz pa mislim, da je tvoja pesem ravno v opera, glas je zvenel, ja, a je tista bila ena druga beseda, ali to, ne vem... Stvar songa samega, ne. Tako je. Paše to, ali pa izvajalcu paše, drugim pa ne paše, ne. Tudi jaz se spomnim, smo z Nušo, mislim, to so bile cele dizertacije, a v slovenščini, a v angleščini, ampak jaz sem takrat tako razmišljal in hvala Bogu so tudi ostali to podprli, da mi smo bili tokrat slabi, da dajmo to probat, mislim, dajmo to naresti enostavno, ne. In to se je očitno pokazalo kot uspešna formula. In po moje ni, mislim, večina držav dejansko poje v angleškem jeziku, ne, in verjetno je nekaj na tem. Čeprav, se pa strinjam s tem, da bistvo Eurovizije bi pravzaprav res moralo biti v tem, da vsaka država poje svojem jeziku. Želje zdavne. Ko se je poslovil orkester. Tako, ne, tako. S tem se je izgubila ta pač rdeča nit. To, da vsi komadi ne zvenijo, da nimajo nekega skupnega fluida, neke skupne zgodbe večera, torej orkestra, in s tem tle se velike razlike lahko izpostavijo. Ne. Sam se postavljajo neki drugi trendi, ne? Kar je pravilno, draga moja. Jaz to popolnoma podpiram in dobim ošpice, ki slišim, ja, to pa ni Eurosong, ja pa lepo vas prosim, mislim, kaj ni Eurosong, pa se nismo več v leta 2 pa 3, no. Ampak smo zdaj, vse se spreminja, če se tehnologija, če se, ne vem, vse sorte spreminja, moda, vse. Zakaj se tudi glasba ne bi in Eurovizija posledično s tem, ne? Zdaj, zanima me, Jure, recimo obleke pa te zadeve, koliko je to pomembno, v bistvu, ne, mislim? Ja, po mojem zlo. Jaz sem hotel še eno stvar reči, no, prav v maji, da jaz mislim, da od te subote naprej to ni več Maja Kevc iz talentov, ne, ampak je to, po mojem, čisto na druga Maja Kevc, ki zdaj tle jaz to vse... Eurovizije, veš, kako pomembno. Z Eurovizije pa zdaj bom rekel, pa pod C, pa zdaj pa bo Maja Kevc, pa samo Maja Kevc, ne? Ja. Bomo tudi Eurovizijo, mislim, ne pozabili v smislu zavednosti, ampak bom pač morala imeti nove projekte, večje projekte. To sem hotel reči in drugo stvar sem hotel reči, ona me zelo spominja v teh svojih letih, pa glasba je še sploh eno zahtevno področje, sploh v Sloveniji, ker je ta entertainment tako nekak neki polovično razvit, nedokončan, nedorečen. Zelo me spominja recimo na neko plavavko v teh letih Saro Isaković, ki je bila isto tak šampion, pa kakšnega mladega nogometaša, ki je bil svetovni talent, o Slovencih zdaj govorimo. In ona je na celotni sceni, zdaj mislim, ne, šport, moda, lepota, muska, si ti seveda nek nov brand. Ne. Nov brand, ki je s to Eurovizijo, ki je pač ta vikend se zgodila zadnji, seveda šel v neko orbito, slovenska ti bo upam, ali pa verjamem, no, premajhna. In zato sem prej rekel, da tudi najverjetneje Scarlett Johansson, pa Michael Jordan, pa Messi niso zrastli sami, ne, ampak je nekdo pač bdel nad njimi, ko so bili recimo toliko stari, kot je ona, in skrbel za njih, dobro, to so različni svetovi, zdaj sem gre za to pot, ki je podprta, pač v Sloveniji živimo, ampak tle pač tako kot je. In jaz ti seveda želim, no. Jaz sem to dobro namerno prej izpostavil, ne, najprej kako je v Sloveniji, pa pol za naprej. Ampak ona je nedvomno brand, ne. Mislim, če še ni, pa še bo. Mislim, verjamem, da bo, ne. In je pač glasbeni brand in to je specifično področje in po mojem zelo zahtevno, vi ste bolj strokovnjaki, no, ampak
ene zakonitosti pa obstajajo, ne? Obstajajo v tem poslu in Maja Kevc ni več talent, Popov pa ni več evrovizijska pevka samo, ampak je Maja Kevc in to je posel, ne? To je posel in konec, ne? Moški del občinstva, ne? In vse to me zanima, ne? Moški del občinstva je letos menda zelo navdušil, da je večina pevk pač se odločila za kratke obleke. Da. A moški tudi gleda, vidite, da sem gej. Kaj je zdaj, folk? Gospod Vodušek, zdaj pa se odločite. Zanima me, mislim, kako ste zbirali, recimo, kaj znam, obleke, čevle, kdo mi to pomaga? Jaz nisem zbrala obleke na čevljev, ne. Jaz sem to dobila en dan pred Eurovizijo. A res? Se to je vedno, tako se šlijo. Mislim. Welcome to the club. Nima, ne bomo zdaj o tem razglabljali, zakaj in kako je prišlo do tega. Je bilo približno nekaj takega, kar sem si pač zamišljala, je pa res, da to se pravi, ta obleka ni bila ravno. Se to se pravi, niste vi cel čas bili zraven, kako ne. Skreirano? Žal ne. Dobro, kaj se zdaj spet vračamo? Kdo pa je odločil v tem, isto recimo? Je kreator in televizijska hiša. Ampak kreatorji, recimo, zdaj, kreatorji verjetno se z vami posvetujejo, ne, bistvo, kaj je. Jaz sem pač povedala, da bi rada, da je moja obleka pač iz verižic. Pač na koncu je potem bila iz verik, sicer. Ne, sej ne rečem, meni je bila obleka všeč. Edini problem, ki pač je pač bil sam ta, da je zelo težka obleka in da je to dejansko bil oklep. In da sem se jaz morala res psihično in fizično pripraviti, da bom v tem pela, se premikala in da se bom pač v tem dobro počutila, ne? Da ne govorim o vrtoglavih petah. Da o tem sploh ne govorim. Ampak, ej, ne, cool je bilo. Mislim, jaz sem slovenski tipičen. Tako, jaz sem zadovoljna s kreacijo, ne rečem nič. Mogoče bi drugič sam še malo bolj udobno bilo, da bi se lahko vse vsedlo, naprimer, po 7 urek stanja, ne. Pa tudi tak, ne, ta obleka ti malo preoblikuje, kakšne dele telesa se malo zvije. Ja. Tak da. In potem imajo čudne komentarje. Nisem noseča. Ampak dobro, sem vse preživela. Recimo, tega je konc, ne, v bistvu nekako zamaskiranih lordov finskih, pa teh... Ne, potem so bili Moldavci, so bili tudi maška. Ja, so Moldavci bili pravi taki lusošnjave. Jo, lusi. Potem tale dva iz Irske tudi dodelano v nulo. Vrhunsko narejeno. Bilo jih je pa bistveno manj. Manj, ja, manj je, zato ker se zdaj loči sito, ja, ne, ta polfinale je sito, ta strokovna komisija zdaj je sito. Tudi Portugalci, ki so v krizi pel, pa dejansko vidimo, da je tudi njihova glasba zelo v krizi, po tem, kar so oni poslali na Eurovizijo. Ne. Portugalska je bila katastrofa. Jaz bi takim sploh prepovedal 3 leta ali pa ne vem koliko, en tak bi mogel biti rok. Če spošleš kaj tazga, pa res, zaradi tega, ker zaradi takih primerkov je zgubila Eurovizija tudi ta čar, oziroma se toliko govori o tem cirkusu. Ne? Moramo se pa zavedati, da cirkus je pa od samega začetka zraven. Sam da pač včasih še tudi bilo ni take pirotehnike kot ta trenutek. So pa to delali z oblekami, bili so kostumi, bilo je vsega. Letos je bila črnina, ne, v bistvu zelo... Zelo... In, ne, v bistvu. Ja, tako rečemo, ja. Tako da, no, vedno je bilo kaj, ne? Izvolite. Te stvari tudi o tem, da vedno leto spet vsi zelo veliko pametujemo. Kakšna muzika, kaj? Če gre komad hitro v uho, ni v redu. Če gre počas v uho, spet ni v redu, ne? Mislim, greš tam v tiste klube, vrtijo skladbe, v glavnem štanski, grejo hitro v uho. Potem te komisija manj zmeče, ker grejo prehitro v uho in niso kvalitetne. Tako da, sreč se mi nismo na nič to ozirali. Mi smo rekli, ona mora pridati, ona mora raztrgati in to je ona tudi naredila. In to tam je najzni. Ja, sem pač začutila to in je pač drugačna pesem od vseh. Finta je tudi v tem, da te vsako vajo posnamejo in dajo na YouTube in te gledajo. In ona je dejansko mogla 11 dni, ob, ne vem, 9, pol 11 zjutraj, to za 5.
To se pravi, zelo zjutraj ogret in zvečer nehat to, ne vem, na nekem sprejemu obenih. Ampak zdaj, poznamo vas iz talento, ne, v bistvu, in kaj pa prej, v bistvu, recimo, kaj se pa dogajalo prej z vami, v bistvu? Jaz sem se pač vedno z glasbo ukvarjala, ne. Že profesionalno, mislim, oziroma, ne. Profesionalno, na amaterski ravni. Glasbena šola, pa tako, mislim. Ja, končala sem nižo glasbeno, ker sem 8 let igrala violino. Potem sem 6 let delovala v English Student Theatru, tam sem si začela pač pridobivati te prve odrske izkušnje, plesne, pevske, igralske, pač vse. Če se pravi, to ni neka, to ne prije čez noč, ne, v bistvu, kar enih 8 let garanja že pred tem, v bistvu. Pa garanja, uživanja pred tem. potem sem imela en rock band, Hrošče. Po bitlih, Baks. Takrat sem tudi začela prve svoje pesmi pisati, pri njih 14-13 letih. Potem sem pa začela nekako tudi z odraščanjem in z vsem tem spoznavati v druge žanre. Pač mogoče ugotovila, da moj glas bolj pristaja v soulu, funku, bluzu. Zdaj, vaša vzornica je Britney Spears, ali kako v bistvu, ne? Kako se pa zdaj žala, gospod Vodušek? Ne, sprašam, sam ne, mislim, nekje sem zasedila. Bila je tudi, ja, včasih. Bila. Enih 13-ih, pri 13-ih, priznam. Prej Kristina Aguilera, mislim, da Kristina če že. Kristina Aguilera, ja, to pa je. Pri 13 pa Anastasia. To. In Shakira in vse te pevke in Celine Dion. Kaj pa zdaj, recimo, kaj pa zdaj? Zdaj se pa malo, ja. Pa Marlena, pa Alenka Gotar. In zdaj pa je pač, sem tudi jaz dobila eno malo širši glasbeni spekter, mi je tudi, ne. Zdaj ti tudi Maja Kevco šeč, verjetno, ne. No, dobro, s tem se še moram malo pogovarjati. Se še niste čisto sprijazni, ne. Ja, še bo treba kaj delati, narediti na tem. Nič, pa sem pač, pri enih 17-ih sem se dejansko odločila, da bi rada nekako nadaljevala neko solo kariero in pač, ko so prišli talenti, se jim je to zdela dobra odskočila. Ampak to je, recimo, Alenka, zdaj, prej je nekako veljalo, da se to nekako v Emi, neka kuhna, da se je dogajala in da to je vse nekem zakulisju in so se, mislim, uveljavljeni glasbeniki, v glavnem, ki so že bili na sceni. Ne? Zdaj je to nekaj novega, v bistvu, kar se je v Sloveniji zgodilo. Mislim, da on lahko več pove. Ja. Jaz njo nisem poznal, ko je zmagala. In do Eme, ja. Res, ne, mislim, in takrat sem imela samo televoting. Alenka, ja. Iskreno povejmo, vsi, ki smo tlajala pač sodelovali, s tem, ko ti konča, kaj dobiš ti z Emo, ko zmagaš, ne samo tisti kipeca, ne? Ja. Oni ti dajo tudi priznanje za mojstra kuhanja, ne? Tako, ja. Tako da mi vsi smo tudi mojstri kuhanja. Ma ne. Mislim, to je tak bullshit, da jaz, ne ospice, zdaj pa še dozene koze. Zdaj, če se, jaz o tem sploh ne moram govoriti, zato ker jaz sem bila takrat no name, in imela sem samo televoting. A smo mi bili name? Ja. Mislim, mi pa res nismo bili poznani, no, sester, halo. Ja, no, tako kaj jaz sem. Ja, ja. In jaz sem imela takrat samo televoting, tako da takrat ni bilo kuhne neke, ni mogel biti, ne. Jaz bi se rada bolj navezala na tone. Maja je izdelan pevec, odrska osebnost, tako kot mora biti. Ona ima izkušnje na vseh mogočih področjih in to je prav za zdaj za kariero. Recimo, kar se tiče teh talentov, super, da obstaja ta oddaja, ampak nekako se mi zdi, da tukaj se daje neko lažno upanje mladim ljudem in kar naenkrat so soočeni strašno slavo in to prinese sabo. In to niso izdelani ljudje, to niso izdelane osebnosti. In to prinese lahko katastrofalne posledice na mladih ljudi. Lansko ljudje ravno tem uboščkom smejimo. Umiramo od smeha in jih vabimo potem v super VIP show. Ker imajo na koncu super VIP, tam ko so razni ti, rečemo temu, res dvorski norčki, katerim se vsi posmehujejo, ker jih točno tako tretirajo. Ni pa dobene pomoči tem točno ljudem to, odzadej. Tako, ene strokovne, psihološke, psihijatrične pomoči. A kaj pomoči se je recimo dogajalo z vami? Mislim, ampak pri njej to ni problem, ker ona je izjemna, ona je talent. Ne, mislim, recimo po talentih. Recimo, ne. Jaz mi ravno to stvar izpostavila pri teh stvarih. Ja. Da to se tudi starši ne zavedajo. Ne? Ja. Veliko starše se tudi ne zaveda, da ti, ko greš skozi en tak šov, na koncu ostaneš sam in ti nisi vajen tega pompa. Naprimer, jaz sem padla v ta svet in to tak, naenkrat.
In jaz sem se morala ogromno stvari na malo trši način včasih naučiti, po zelo pospešenem postopku, na primer, ne. Tudi moji starši, logično, nisem bili v tem, mi niso znali včasih prav svetovati, ker logično, noben od nas ne bil v tem. In pač je to ena taka pot, ki smo jo mogli vsi dati skozi, da pač zdaj vemo bodoče, kak ravnati, ne. To je logično. Je pa tudi zelo odvisno od vsakega posameznika, kak karakter je, koliko ima živcev, koliko močni, koliko spoh lahko prenesenega pritiska, koliko si vzame neke stvari k srcu, koliko ne, ne. Pa fajn je, če imaš eno vizijo in veš, kaj delaš, oziroma kaj, se jaz tudi včasih nisem vedela, ne, se čist logično. Ampak vedno bolj se nagibam k temu, da se izoblikujem in da vem, kaj bi rada. Problem je v tem, da, da ko si na sceni, niso samo reflektori pa rožce pa aplauzi, najlažji na sceni je pet, vse ostalo je težko. Zelo. In tega se ljudje ne zavedajo. Mi smo točno vse to skozdali, ki smo se prvič... Ja, jaz prej malo menil že, ne? Ja. Točno to, in kar moram jaz tudi pripoznati, ne? Jaz sem začela dost bolj ceniti vse druge izvajalce, ko sem stopila v ta svet. Ja. Res ceniti. Tudi, če mi kaj ni bilo po mojem okusu, vseeno, hvala Bogu, bravo in svaka čas, ker je koliko truda. Psihično, zelo težko, verjetno je psihični, mislim, tako? Psihični pritisk, oziroma. Ja, zelo dosno. Vse si ne znate predstaviti, kaj to pomeni po 14 dneh njenih garanja, življenja pod temi pogoji, vse te pozornosti, in potem punca pride domov. Ja, in, kaj zdaj? In si prav, mislim, da si depresiven. Mislim, jaz sem vsaj bil. Vsi smo bili, ne? Dva dni. Ja, vsi smo bili, ki smo prišli. To je prav šok. Zdaj, ja. Kje pa sem? Res. Izvoli. Zdaj, če... Meni je debata super, ne? Pač taka polivalentna in tako naprej. Ne? Zdaj, jaz mislim, da če mi, ja, če mi zdaj odmislimo vse, ne? Kritičnosti tudi do, bom rekel, nacionalne hiše, pa poti, pa stroškov, pa naporov, pa gor in dol. Jaz mislim, ne? Da je ta Slovenija, kakršnakoli je, ne? Zdaj, dobra, slaba, črna, bela, potrdila Majo Kevc, jo sprejela in sploh po tem vikendu dala, dala neko znamenje, da jo ima rada. Ne? Zdaj ne govorim samo o medijih. Ne? Meni je važno zelo mnenje moje mame. Ne? Moja mama njo skozi gleda pa bere po vseh prilogah pa po revijah. Jaz niti ne, ne? Jaz tako, ne? Koliko je lepa in koliko lepo poje. Ne? Mislim, moja mama je njen, bom rekel, customer. Ne? In jaz mislim, da ne glede na to, da smo mi zdaj zelo kritični do, predvsem do teh strokovnih stvari glasbenih, kako se to pele na Eurovizijo iz Slovenije gor dol, da ta Slovenija je zdaj ni tako zelo samo mačeha v tem primeru njenem. No? Mislim, to, jaz zelo iz distance to gledam zdaj, ampak... Mislim zato, da je težko čez noč predelati to slavo. Ko prije slava čez noč, ker nisi navajen, ker ne greš čez ta čustveni intelektualni proces, ti ga moraš. Daš čez. Ja, Lenka, in zato je to težko, ampak hvala Bogu se tega ne vidi in da ostanejo lepi vtisi. In to je to, kar je plus. Pa šte je, ne? Recimo, ne? Ja. Jaz tudi mislim, da tudi, ne vem, zdaj bom dal nek, mogoče ni zdaj najbolj primerljiv primer, sem mislim, da v nekih točkah je. Tudi Messi, ne, najboljši nogometaš na svetu je šel eno noč iz mladincev v člane Barcelone, ne? In je bil prej mladinc, no name mladinc v Barcelonini šoli, že naslednji dan je igral proti Realu iz Madrida pred 100.000 ljudmi, ne? Tako da zdaj se moramo tudi vprašati, ne samo Maja Kevc, kako pa to drugi, ne? Delajo in zmorejo in tako naprej, ne? Dobre to ne zmore, dobre ne to zato, ker, lej, koliko pa je zmorejo, takih... Zmorejo, ne zmorejo, čak, koliko pa je slovenskih izvajalcev, ki so to poželi toliko pozornosti na, iz Eurovizije? Se to sem prej rekel, ne? Zelo malo, zato pravim, da tle so drugačni pogoji. Messi je živel, vemo kje, tle pa... Primerjava je več kot umestna, no? Ne moramo zdaj samo biti kritični in samo... Nihče ni kritičen, ti sploh ne veš, o čem mi govorimo. Ne, ti si se mal si zalutal, ker ne veš, o čem ti mi govorimo, mi ti govorimo o tem, kako je, ker ti pač tega nisi doživel in ne moreš o tem govoriti, lepo prosim. Kako je, če ti iz nov nema to, kar si ti rekla, prideš na naslovnico in se nonstop samo o te pogovarjajo 24 ur na dan, a je prav, da greš tako oblečen, a je prav, da tem jeziku, a je prav, da to, a prav, da to ono. Sosedi se z mamo pogovarjajo, oni te tam, oni grdo gledajo, oni lepo gledajo, ni žvižgajo, ni ploskajo, ne mečejo neki gor. In prosim, ne primerjati tega, o tem govorimo, mi sploh ne govorimo, kaj je mačehovsko. Mi samo govorimo, da je to izjemno, izjemno naporno in težko. In tisti, ki je bil, Messi, ki je bil v klubu, so verjetno
verjetno res imel suport za njega. Res je imel suport. Za vse ljudi, ki bi bili danes. Za vse, absolutno za vse, ampak vemo, da kateri so pa v spredju. V spredju so politiki in pač medijske osebnosti so, tudi politiki so ratali medijske osebnosti v Sloveniji, žalostno, bolj v spredju kot pop zvezdniki. Ne? In to pač je ena taka disciplina, ker zelo mi je žal, da mogoče tlele ni Jana Plestenjaka, ki smo se zanič neuradno pogovarjali, in je zelo dobro povedal eno stvar, da pri nas je pač tako kot je v tujini, ne? Ti imaš v tujini, da te grajajo, pa grozno te grajajo, res, te, res so rumeni, da ni zlatence toliko rumene. Ampak imaš protiotež, imaš ljudi, ki te povzdigujejo v nebo in te obožujejo in te ljubijo. Tle pri nas je pa vse preveč samo negativna, te negativne. Poglejte po revijah, poglejte malo tako. Ni tega, da bi te protioteži. Problem je, da mi nimamo tako, kot na Hrvaškem. Prvo ligo estrade, pa drugo ligo estrade, pa tako. Ampak je pri nas je vse isto. Na eni strani vidiš Jana Plestenjaka, na drugi strani pa človeka, ki ga v življenju nisi. Tako. Slišal za njega. Ja, to je problem. Tretja spremljevalka, mis, ne vem, krivih nog. Jaz sem zelo srečna. Jaz imam res občutek, da se je zdaj Slovenija vseeno malo poenotla in sem tu zelo srečna in hvala. Hvala Bogu. Pol milijona ljudi je gledala, da bi se organizirali. Slovenci prepoznajo kvaliteto. To pa moramo priznati. Res. Se nagradi. Se ni tako ma ona ta nacionalni... Hvala, se mi pa zdi, da smo kot narod. Zelo težko pri posamezniku, ki tega ni vajen. Različni so posamezniki, ne? Ti se ne, greš po stopničku, ona je tlele skočila 500 stopničk, ok, ona že ve, da zdaj, če bo nekaj težega mogla zapeti, da bo pač mogla malo več vaditi. Ne veš pa ti, kako je, če ti nastopaš pred toliko milijoni ljudi ali pa če nastopaš za eno skupino tam na veselici. Mislim, vse ima svojo težo, vse ima svojo ceno in absolutno je to zelo težko breme, ki ga pač sam z njih nosi. Prej smo, mislim, pred nami je zgodba bolj enostavna, kot si mi mislimo. Tudi, ker se tiče televizija, ona je za tem stala, tam imaš Francijo, bogate države, Izrael, to je šlo vse ven. Mi smo prišli, ekipa je se potrudila, tudi ker se cun tiče, pač tam, jaz verjamem, če je bilo tam 10 kreatorjev, vsak bi nekaj drugega dal. Pač tako je bilo zdaj, mi smo tako naredili in rezultat je dober. In bistvena stvar je, ker je on omenil za naprej. Zdaj bom pa je svoje mnenje povedal. Jaz mislim za njo, glede na to, kot je prej omenila, če ona res si želi, če si želiš ven študirati in če neki menadžeri, neka produkcijska hiša, neka ekipa, bo ona ve, da je to oseba stara 19 let, da če si to želi študirati, ji bojo to omogočili, hkrati jo mora pa neka ekipa tuja prijeti v roke in narediti eventualno to vrhunsko narediti, kjer bo vse stal bojo odnosi s familijo v Sloveniji, stalo bo, funkcioniralo bo šolenje in vse ostalo. Ne, da se to šeta z enega do drugega. Kako bi pa pri nam praktično rezultatsko naredila vse. Zdaj sam stvar, če bo tukaj ostala, a bo nastopala v tistem kraju, v tistem kraju, a bo nastopala na prireditvi za neko firmo, ali pa bo ne enkje, ne. Zato pa to denarja, ne. Zdaj pa, če bo pa en uspešen, pa če jo pozna, pa če jo bo dober, bi bo pa še malo ceno spustil, mislim. Jaz upam, da te bojo prepoznali slovenske firme velike, ki ogromno enega denarja v oglaševanje zmečejo, ne. Jaz, mislim... Pa tudi jaz apeliram. Ja. Ampak to je res fenomen, no. To je res fenomen. Koliko imamo enih dobrih brendov v športu, v estradi, v lepoti. Jaz te obraze zelo redko vidim po jumbo plakatih in po video spotih in na promocijah. Ne na volitvah. Ne na volitvah. A veste, mislim, to je pa zdaj objektivno mnenje, ne subjektivno. Ne. Mislim, jaz upam, no. Jaz upam, da je ona zdaj, ne glede na 19 let pa na vse to, da je ona pa zdaj pa tudi za nekakšen jumbo plakat, no? Nujno. Za nekakšno slovensko firmo, ki... Brez klepa. Ja. O evident gospodu. Ja. Ja. Dobro, dajmo na tej točki narediti kratko pauzo, pa nadaljujemo z ambicijami oziroma s karijero, ne? Po oglasi. Ponovno pozdravljanje v Daj Vroči... Ponovno pozdravljeni v Daj Vroči stol. Zdaj, ustavili smo se na karijeri, ne? Zdaj verjetno si želite v bistvu, da bi snemali v tujini, ne? Mislim, oziroma, da bi uspeli v tujini, ne? V bistvu, ne? Ja, tujina je vsekakor moj cilj. Jaz sem tu zelo potrudila, ne? Da mi uspe tudi kak preboj v tujino.
Zdaj, logično je, da zunaj me noben čaka in da je to kar crno. Ampak poslušajo, poslušajo vas na radijskih postajah zdaj v bistvu? Ne? Ja, vse sem že dobila in tak par zanimivih ponudb, sicer bi želela to še prej dobro preveriti. Kakšne ponudbe? Tako je. Nekaj povej. Ona je zelo skromna. Ampak primer, tam je bila tiskovna konferenca, kjer je pač ona svoje povedala, potem je imela pa ona še 3 ure individualno, z vsakim, mislim, to je bilo res noro, ne? Tako da zdaj, jaz upam, da bo res iz tega nekaj ratal. Ja, dobro nam kažem, ampak jaz bom o tem več povedala, ko bo kaj bolj zakopičeno v zemljo. Nosite še razkritje. Zdaj, dobro kazal, pol je pa res brez veze. Možete pa še malo počakati, da bo Lina, koliko že 17 let. Nosite še razkrit s katerimi produkcijskimi hišami ali pa z katerimi... Ja, ker ena taka kar velika imena so se javila, jaz smo kar zelo presenečena. Tudi eni taki glasbeniki, ki jih jaz to zelo spoštujem in... Upam, da nam uspe združiti moči. Mislim, jaz sem kar skupaj padel in sem bil itak falš to na uro. Xavier Naidoo, ki ga obožujem, ki je na največjih zvest, jedna izjemen vokalist, avtor, 100.000-krat nagrajen glasbenik z nagrado Echo, to je, ne vem, nemški Grammy. Je izpostavil Majo Kevc. Mislim, Slovenijo, ampak je takoj se popravil, ne Slovenijo, ampak Majo Kevc kot vokal in so pa še enkrat spustili na nacionalni televiziji v Nemčiji na prvem programu, po Eurosongu, ko so imeli še koncert živo in predvajanje. In jaz nisem mogel verjetno, kada smo spet pa še od Nemčije dobili 12 točk, mislim. Res, no to so stvari, tako da zdaj takoj na Facebook pa pisat. Takoj kontaktirati, je rekel, da bi rad duet posnel. Nujno. Najjače, to je pa tako, o moj bog, no. Tako da, že to je ogromno, dragi moji, da te sploh ljudi, taki ljudje opazijo. To je sigurno. To... Zdaj... A lahko je en primer, samo povem. No? Pred leti sem se pogovarjal, ker je bila Siddharta polnem koncertu za Bežigradom. Ne? Sem se pogovarjal s Tomijo Megličem, pač tako, neformalno. In je rekel, kaj ti misliš, tujina, ja, bendi, to, gremo, Berlin, Budimpešta, se kolej. Meglič, moje mnenje je, da bo za vas velik uspeh, če boste pred skupina eni svetovni skupini na celi turneji, že to je velik uspeh, ne? Ne, da boste vi sami na Wembleyu igrali, to ne boste. Pa v New Yorku, to ne boste. Pa se igrali Rika Inglesias tudi... Ampak tle bi se jaz nam Alenko malo navezal, no? Tle imajo Hrvate si preomenila, ne? Recimo, jaz dosto spremljam tudi kot to hrvaško sceno, tudi srbsko, ampak tudi hrvaško, predvsem Hrvati imajo dva benda, zdaj ne bom spomnil, ki so bili pred skupine, ne vem, Red Hot Chili Peppers na evropski turneji, hrvaška skupina iz Siska, ne bom pozabil, na celi turneji. To je zame velik uspeh, pa ena skupina iz Oseka je bila predskupina Guns N' Roses in Malakom. Mislim, da, če to ni uspeh, da te na teh špilih velikih vidijo vse produkcijske hiše, po 100.000 ljudi, ne? Rogo Lobo zdaj z Stingom se delovalo, evo. A veste, to je, treba imeti neke kriterije, ki so še, bom rekel, dosegljivi, no. Ta svet glasbeni je enormno velik, no, jaz ne vem, to je noro, no, mislim. Sploh zdaj v produkciji talentov, kjer se dejansko producira talente samo za kapital. Ja. Ti si muha, ti si sezonski pevec. No, ampak vi morate to vedeti, če si ti sezonski pevec v Nemčiji ali v Angliji, zaslužiš po 1,5 milijona, 2 milijona evrov. Je dobra sezona. In je sezona za celo življenje, ampak nastane pa problem, o katerem smo poprej govorili v našem primeru. Kako s temi ljudmi zdaj naprej? Ti ljudje... Zato se potem veliko krat zaide v alkohol, posega po drogah, ker se tem ljudem ne zna svetovati. Oni so naenkrat iz ene pravljice spuščeni ne na realna tla v peku. Ampak v bistvu Slovenija kot država sploh lahko potem zbere tak kapital za promocijo nekega takega brenda. Tudi ne radi, mislim. Kaj je Slovenija kot država? Ona bo čez mesec, dva, v glavnem ustala zdaj sama sama pa svojim timom, ne? To bo vse malo zdaj tako, še malo PR-a in to je vse super in tako. In zdaj treba po mojem največ delati. Zdaj treba delati še več kot prej, ne? Mislim, to
je moja mnenja. Tudi to bo, ne? Ona bo zdaj absolutno leto, dve, tudi če ne bi nič naredila, bi samo tega lahko zelo veliko. Slovenija nič ne bo denarja zbrala. To se pravi, v bistvu preživeti se ne da, mislim, Alenka, a se da zemo, mislim, zaradi Eme preživeti, ko prideš zeme. Kje, v Sloveniji? V Sloveniji, seveda. Da se preživeti, ne? Jaz zagotovo imam nastopil več zaradi Eme, kakor pa... No, mislim, da bi obogatel, pa ne, ali kaj, bistvo, mislim, da bi to... Pa bistveno, kaj, kvaliteta, kaj mislite? A ja, vi si predstavljate kot steca, da imaš bile, pa... Ja. Pa fuzbol klub, ja. Ja, pa helikopter, pa to. Ja. Jaz mislim, da mi nismo tak tip glasbenikov. Mislim, je, če zdaj ne bi nič delal, to te začne najedati na noter, tako, pa, ja, pa ni govora. Kako pa recimo ostali glasbeniki gledajo na recimo zmagovalce oziroma na tiste, ki so zmagali na Emi oziroma ki so uspeli na Eurosongu, recimo, kaj zvem, Siddharto je prej omenil, pa Jan Plestenjak, pa... Tomija sem srečal lih dva dni nazaj in zelo dober, no? Zelo pozitivno. Zelo. Mislim, jaz nisem čutil nobenih nekih... Glasbeniki spoštujejo tudi Emo, kolikorkoli, zato sploh zdaj v tem formatu, ker se je s to stroko pa s povabljenimi avtori, s povabljenimi izvajalci nekako ločilo zrno od plevela. Ker lansko leto je bilo zelo, mislim, zelo kritični komentarji, ne so bili lansko leto. Lansko leto, seveda, lansko leto. S razlogom, ne, sej, kaj pa je šlo na Eurosong. Vi morate nekaj se zavedati, da avtor, pa nimam čisto nič proti, ne, avtor, ki je napisal lansko zmagovalno skladbo, je bil povabljen avtor, ki je s povabljeno skladbo bil med zadnjimi. Pa se pa vprašaš malo čak. Ti si tam, kjer si podpisan kot kao povabljen avtor, to je vrhunski, super, spoštovan avtor, naredil tako z neki t, bil od zadi, pa si se pa prijavil z Polko, z Valčkom, si pa zmagal. In tle... Ne, tle se pol malo vprašaš, kva je zdaj spet stroka pri nas, ne. Rad bi se navezal, jaz Marino te poznam in on je tako, on se je potrudil pri obeh, ampak on je tako, tam je bil povabljen, pa pač to naredil, tukaj pa probal, on je rekel, dejmo to proba, to bo zajebancija in probal, on si po mojem tudi želel Emo dobiti in jo je dobil. Je rekel, to bojo ljudje obrnili telefone in to so naredili, ja. Ker imajo harmoniko radi, ne vem. Se pravim, in čau, on je tako razmišljal iskreno in je to dobil. O njemu, se pravim, so spoštovanje do avtorja. Zdaj, kako je pa on razmišljal, kaj se bo v Evropi zgodil? Zdaj, če jaz to nase prenesem, jaz sem takoj razmišljal, kaj bo tam. Ker jaz sem že parkrat bil in meni je važen, kaj je tam. Tle mi je vse nas, ti treta, s peti, sedmi, čeprav z njo mi ni vse, no. Ja, seveda. Ne, to je, mislim, to pač lani je bilo kritično, ker je bilo z razlogom kritično. Letos pa nima biti kaj kritično, ker je bilo od začetka do konca, od prireditve, kot je bila Ema letos, do komisije izbrana je bila super, pa smo se spet pritoževala, ne, kaj imamo tujce. Mislim, zelo veliko se je govorilo o tem, češ, iz Hrvaške Severino, čak te prvo kot prvo je Severina, mislim, malo da ne jugo Slovenka, ja. A ne, in je zelo spoštovana in oboževana, tudi tle, zakaj ne, a ne. Pol, mislim, vedno najdemo nekje eno jabolko spora, tudi tam, kaj sploh ni, a ne. To je, imaš občutek, da je to res problem pri nas? Ja, mislim, to sem že na lastni koži poliskusila. Ja, oziroma to. Vsi. Ravno to. In se mi zdi, da je bilo letos pa res od voditelja Slakonja, ki je bil fenomenalen. Točka, kako je podeljeval. Ja. Vrhunsko pa. Zakaj bi, zakaj ko samo iščemo nekaj bi lahko plubali? Rezne škole treba vedno, sam iskati slabe stvari takoj, ne. Tako. Mislim, tudi uspelo bi nam dosti več, če bi bili bolj pozitivni in malo bolj... In problem, kak je bila Maja oblečena, malo bolj spoštovali stvari. Staro, ja, pa ona ima 19 let, pa dajte jo narediti mlado, pa seksi, pa bla, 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 čist pa lepe noge, da podarite noge. Mislim, vsak je pol najbolj pameten, vsi se vejo, v bistvu pa sploh ne znajo to več se pravi, da se veš, kaj, Slovenija ima čist premalo samo spoštovanje kot država. Tako, tako. Narodne zavesti čist premalo. Točno to. Nekdo, ki bo šel, ki gre živeti ven za ene par let, potem vidi, kakšne atribute ima pravzaprav Slovenija. In to na dopust, ko greš pa preš nazaj, draga moja, ti je že... Ja, ne, ko si pa ti ene par let tam, potem pa še ne vidiš in mi je žal, ne vem, zakaj je to, to bi bila ena odlična raziskava lahko narejena. Ki bi se res splačalo narediti, ne. Prej kot štiri lidle poleg Hofera zgodite. Ja, ja, ja. Gledaš poročila, pa vidiš samo temne novice, ne, se res
Pa ni čudno, da je narod vas depresivan. Pa... Na nesrečo in na napake nekoga drugega, teže je sam pri sebi nekaj narediti in spremeniti. Ne. Še enkrat rekla Bernarda Jeklin. Rumeni tisk je najboljša stvar, ki se je naredila nesrečnim ljudem. Ja. To je res. Sreda, bravo. Ja. Ja. Dobro, ampak zdaj, če gremo malo, kakšna je prihodnost EME po vašem, pa Eurovizije, v bistvu, ne mislim. A se bo, ta sistem bo ostal v bistvu na Eurosongu? Ker se tiče EME, moram reči, da je proizvedla, da so bili odlični izvajalci in velik dobrih komadov. To je dejstvo. In zdaj tle ogromen poslušan, kaj bi bilo, če bi bil ta. Zdaj težko to reči, to bi mogel vedeževalca vprašati. Ne? Ampak dejstvo je, da je bilo kar nekaj, da sem men, res so bili dobri komadi in dobri izvajalci. Ker nekateri pravijo, da, mislim, da Karol je rekel, da čez 20 let ali čez 15 let ne bo več Eurovizije. Mah je. Več ne bo. Hvala Bogu imamo EMO, da imajo slovenski avtori pa slovenski izvajalci sploh en cilj in priložnost kakoli narediti. Sej ni Melodij more in sonca, sej ni festivalov, sej ni... Če pogledamo, niti slovenska muzika se ne vrti na radijskih postajah, če dalje bolje trend, da se vrti vse drugo, samo slovenska muzika ne. Pa slovenci imamo... ne, slovenci imamo odlične izvajalce, odlične... Avtorje... Kaj sem te napadil? Kaj to nekaj? Kaj pa je ta... Kaj sem te napadil? O čem? Kaj si predodajal? Ne, mislim, jaz sem vesela, pa čakita, dej na se pogovarjamo. To je rak rana, je to slovenske sene. Jure, dovolj je samo, da Alenka končala. No, na vsak način, hvala Bogu, imamo EMO zaradi slovenske glasbe, da še diha. Sicer trenutno malo na škrge, ampak saj da diha naprej. Še ena stvar je zelo pomembna in to je spoštovanje med branžam glasbenih. To je bistvena stvar pri nam. To se pravi, greš na Hrvaško, pa ne vem, rokeri, največji metalci, ne vem kaj, igrajo, večera se naša fešta ali pa jazz in ga plitko toče in zatem stoji. Ne, da pri nam, ne vem, narodno zabavna, mislim, zabavnjaki pluvajo v rokerji ali pa krvo. To je prvo spoštovanje med avtorji in med izvajalci. To moramo spraviti na visok nivo, da ne govorim o spoštovanju avtorskih prvic kot takih, ne, izvajalskih in tako naprej. To je velika debata, ne, v bistvu, o tem, koliko naj se domače glasbe vrti, koliko pa tujih. Ne, v bistvu, kaj vrti se naj tisto, kar ljudje želijo poslušati. In želijo poslušati vse. Meni gre toliko na živce, ker vsi toliko, joj, pa Daniela, pa ta, pa Grašo, pa čakajte sem, ko on pride, je Tivoli poln, mislim, je polno vse. Ampak, lepo mislim, vas prosim, dajmo pogledati, kako bi rekli politiki, nalimo si čistega vina, ne, mislim. Ja, dajmo biti realni, pa pogledamo tako, kot so, ne, rečemo bobo bob. Ampak zdaj, mislim, trend je, ne, zdaj komercialne postaje se želijo, da pač se zreducira na, ne vem, na 20%, še manj. Slovenski glas. Ja. Prosim, a res? Jo, bo pa v angliščini pelja, pa se ni panike. Ne, ni res. Ne, grozno je, seveda. Ne, problem je tvoj mik. Grozno je, seveda, katastrofa. To je absolutno, lahko zdaj se Marlena tle heca gor dol, ampak to je absolutno velik problem. Je seveda velik problem, sej. Mislim, ne, grozno. Jaz povedal, kaj je velik problem. Velik problem je, da je ta Slovenija non-stop beži iz Balkana, ampak je vse večji Balkan, ne. Ampak jaz nimam nič proti balkanski muziki in Grašatu in Riblji čorbi, ne. Ampak Maja Kevc in nove Maja Kevc bojo morale pač najdeti trden prostor na tem prostoru, ne. In zdaj tudi upam, da bo... No, se, mislim, da Maja mislim, je... Po... Imajo, ne. Pevki imajo trden prostor, ma, pa pevcev pa... Jaz ne vidim to tako zelo enostavno, no, na tako mehnem prostoru, to, ta pritisk vseh možnih izvajalcev, pa zdaj ne bom šel detalje po imena. Ampak jaz samo upam in bom s tem tudi končal, da ne bom prepameten, da bo... Ker je zelo aktualno, pa smo Severino omenjali, jaz zdaj upam, da največje slovenske terme bojo pa zdaj vzeli Majo Kevc v reklamo, ne? Ne Severino, ne? To upam, ne? Dragi moj, kaj nekaj ne veš. Mislim, zdaj so Severino zato, ker so prodrli na južni trg, človek Božji. Prodrli so oni to že pred 30 leti. Ja, pa leti. Zdaj so imeli kampanjo in tako da ne govori neumnosti. Samo spomnil sem se, ker si omenil Severino. Tam, ker nimaš ne. Pojma. Ker sem bil zraven, zato. Samo borim se za domače stvari in brende, no. Ja, vse so vsi. Oni se pa borijo za svoje vedno. Dost bolj kot mi v Sloveniji. To moraš vedeti, ne? Žal, ti moram to povedati, ne? Vse vem, vse sem žal. Gospod Jašič, izvolite. S tem nijem problem. Glasbeniki, avtori, izvajalci se bo mogli poenotiti, pa organizirati, pa za svoje pravice se boriti.
Ker če bo vsak na vrtiček šel, pa tam mečken zapel, bomo potem životarali skozi. Mm-hmm. Treba bo se enkrat postaviti, pa reči tako, pa tako, pa tako, pa fertik. In določene stvari ne pustimo in čao, ne. Ne, da nas vsak šeta, pa bi pa vsi prestrašeni, vse pa vsi... Mislim, to je tako, poenotati različne, pa seveda pa tiskar je dobro v vsaki branži držati, tiskar pa blefira, ki je pa totalen blef, pa tudi mečken umakant, ne, ker ni, da, če pa že vsaka pa posluh še ni glasbenik, ne. Ampak zdaj, očitno bo dober, bi rekel, izvozni produkt, ne, Maja, ne, v bistvu zdaj z... izvozni produkt. Vidiš, za Mercator pa ga še rešla, ne, treba prodati. Ne, mislim, z nastopom, z vašimi načrti v tujini, ne, v bistvu, ne, mislim. Zdaj, jaz bi sam, še, če se ustavimo pri tem, pri temle domači glasbi in pa, in pa tuji, ne, mislite, da je to realen problem res teh glasbenih postaj komercialnih, da pač morajo vrteti tujo glasbo in da pač domačo dajo ob 11. zvečer ali pa ob polnoči, v bistvu. To je vse povezano. Oni pravijo, da je premalo kvalitetne glasbe. Premalo kvalitetne glasbe je ker tudi, v končni fazi tudi zato, ker je premalo denarja. Zdaj, denarja ni, če se ne plačujejo, ne vem, če se mi še vedno borimo za plačevanje IPF-a pa SAZAS-a, da ta denar mora nazaj pridati. Mislim, to se mora vrteti in tako naprej. A se vam recimo, ne, vi ste imeli že nekaj sklad na Evroviziji, recimo, se vam to pozna, v bistvu bi rekel, finančno, v bistvu. Moglo bi se ti zelo, če bi sistem deloval. Če bi sistem deloval. Se to, tem, ja. Tako bom rekel, to se pozna, ampak bi rekel minus, ne. Zakaj? V minus zato, ker smo mi, se sem njej tudi verjetno minus, ona je pol leta to za tem let delala. Mm-hmm. To je tako. Seštejte, in tega ni mogoče to valorizirati na trgu, ali kaj v bistvu te, mislim. Ali se ni časa realizirati v tem času na trgu karkoli. Ker pol postfestom pa po imen, da biš. Čo, narediš take hite, pa tako poslušane to, pesmi. Si to, kar sem prej govoril, milijonar v enem letu. To se toliko prodaja, to se toliko plačuje, da to mi si pač ne moremo tlele, smo res svetove daleč, ne, da bi se sploh primirali s tem. Za zavest vseh, se pravi, tudi za zavest vseh, ki glasbo uporabljajo, da pač zato morajo nekaj plačati. In da se ta denar more vračati nazaj v industrijo. Pa smo spet pri ljudeh in odnosu. To, kar nekak, kaj si tudi ti, pa nekak vsi mi govorimo skozi problemi nekje temelji, torej odnosi med nami vsemi. Odnosi do glasbe, odnosi do estradnikov, odnosi do rumenega tiska, odnosi do sočloveka. Ne, odnosi do glasbe, ravno to, kar si je rekel, ja, čak, zdaj bo pa ti Stanka bo imel lokal, pa poslušal našo glasbo, jo vse sem si kupil CD. Čak, kak, mislim, pa to so, mi smo kle... Ljudje ne razumejo, ljudje smo, mislim, zelo površinski. Mislite, plačajo avtorskih pravic, kaj je bistvo? Vsak si misli, oh, vse to pa ni panika, ne, le, avtori zdaj ledino orjemo, ne, nekaj časa, ne, in polena letijo iz posod, najraj bi videli, da je vse zastonj, pa da je vse dobrodelno. Ja, tako je. Ne more biti dobrodelno, če njene obleka, ne vem, koliko stane, pa ali pa studiji, oprema in vse ostalo, ne. Koliko pa, recimo, koliko pa, kaj zvem, koliko dobijo od SAZAS-a, recimo, avtori, odvisno od... Koliko jaz dobim od SAZAS-a? Recimo, ne. Jaz bom tako rekel, jaz po komadih lahko govorim. Ne vem, to bi morate čez en leto vprašati, pa bom povedal, koliko bom od tega komada rečemo doma. A si dobil za Energy, ki je bil res tak nadhud in vrten, res v Iber? Jaz bom tako rekel, da dobiš po komadu od... Par milijonov dobiti. Lahko od par evrov do, ne vem, par sto evrov po komadu. Ne. Različno je. Zelo težko zdaj le rečem, ne. Ker je kar, jaz imam kar veliko komado, ne. Uh-huh. Ampak to, da so to bajne neke številke. S tem se verjetno težko preživi. Mislim, s tem bi težko preživi. Ne, greš na dopust takrat, ko dobiš denar, pač greš na dopust vsaj to. Rekel, ne. Po inspiracijo za nove hitre. To bom rekel, da tisti, ki so zelo popularni ali pa nekaj let zelo, ker imajo blazno vrtene in uspešne komade, mislim, da zdaj pa da lahko preživijo s tem, ne. Nje pa to, mi se pogovarjamo o preživijo, ne pa živijo. Moramo vedeti, če kupijo en dober monitoring, če kupaš za doma, da boš posnetek poslušal, pa že ne moreš preživeti. Maja, vi se boste profesionalno polo z glasbo, kar boste od tega, mislim, računate, da boste od tega živeli, lahko v bistvu. Vsekakor od glasbe, sicer mogoče ne sem
pač s petjem, ne, sicer si najbolj želim, pač, da bi lahko živela od petja in od nastopanja in od pač albumu in tega. Čisto odvisno, kako se bo moje življenje razvilo. Kaj pa recimo študij v Angliji, v ja, Londonu, recimo? Ja, o tem ravno govorim, ne. Ja. Vseeno pa mislim, da je dobro, da si naredim tudi eno tako malo bolj ziheraško verzijo. Da lahko še... Da tudi, ne, da tudi, če mi kdaj se karkoli zgodi ali pa ne vem, se nikoli ne veš, ne. Da pač imam tudi nekaj mislim, drugega. Mislim, da si lahko v bistvu v, mislim, z nekimi, z akademskimi znanjem. Tako, da si z akademskim znanjem lahko pomagaš. Ne, no, to je verjetno vaša izkušnja, tudi, mislim, ne, v bistvu, da, da, da lažje verjetno preživite, vi še vedno vopre nastopate, v bistvu, oziroma se zaposlenite. Ne, zdaj trenutno, ne, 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 jaz sem čisti freelancer, tako, ker enostavno, če si ti redno zaposlen v, v enem teatru, potem moraš za vsak nastop izven teatra, zaradi konkurenčne klauzure moraš dobiti soglasje uprave, tako da to je v bistvu pri mojem delovanju popolno nemogoče, iluzija, ja, tako da trenutno delam vse. Kaj pa, Tomaš, kaj pa, kako, s čem se pa... A ne, mi smo se lotili sestr bolj projektno, ne. Ja. Mislim, jaz si znam predstavljati, da bi se z glasbo ukvarjal in živel od glasbe, ampak mi je pač glasba, EMA, Eurovizija, vse skupaj mi je odprlo veliko drugih stvari, pač nekako pravijo, da imam talent za marsikaj, ne. Samo tako, glasbo da, bi se ne bi dalo preživeti, bi če bi se samo z glasbo. Pa toliko imam rad vse te stvari, ki jih počnem, da jaz od vsega živim. Od glasbe, od pisanja, od plesa. Pridem tudi na dom. Zdaj, mislim, da čak ti čez 10 let. Pridem k tebi. Ja. Jaz mislim, zdaj, ker smo pomagali že pri koncu malo, no, da... Ma absolutno Maja v tem kontekstu, ki smo ga danes mi zelo vseh vetrov obdelali, da ima ene štartne osnove, ki so za slovenske prilike seveda sijajne in v glasbenem smislu in v poslovnem smislu in tako naprej in da jaz mislim, da z enim pametnim, z eno pametno potjo v štartu, ker je pač toliko stara, kaj je in tako naprej in kar se je vse zgodil, da nekih večjih eksistenčnih, no, bom rekel, v tem smislu problemov ne bi smela videti že danes, ampak je pa vse stvarno, tudi malo bom rekel, sreča moraš tudi sreče sem hotel reči. Ja. Ta faktor pravi čas na prave mesto je kako resničen. Sreča je zelo. Moram eno stvar priznati, da jaz že od malega imam eno tako intuicijo za ene stvari. In jaz sem neke stvari pač vedela, da se bo zgodile. In še vedno so se in še bodo se in začeli. Verjela v njih forever. Sam naprej forever. To se pravi, da si se vam uresničile sanje, v bistvu, ali kaj želje, ali mladosti želje. Jaz se prav spomnim enih spominov, ko sem še čist mala, kako bom jaz enkrat tam, enkrat stala tam, enkrat pela to in tak je. To je srečno. Zonari smo, ja. Zdaj, Jure, ta smisel vprašati, a bi, da ti se javiš za menedžere? Kako? Ne, mislim, se, javim to se za menedžere. Kako, to bo Maja sama, mislim, jaz upam. Zdravilišče. Zdravilišče, ja. Jaz upam, da imaš nek support in servis, ki ti je v teh dveh momentih, vsaj na pri talentih, mogoče še ni bilo toliko važen, ker si bila čist, bom rekel, nova, ne, tle si zdaj že neka znana bila na Euroviziji, zdaj je to šlo še v višine, više, ampak jaz mislim, da tudi v Sloveniji, no, kar smo jo danes tudi prešimfali, da se da ene stvari naredi zelo lepo, zelo dobro za tebe in da je to še neka nadgradnja te Eme in da je pol to, kar zdaj sama zgleda, razmišljaš te tujini in tako naprej, no. Ampak vedno boš malo povezana s to Slovenijo, boš hotla ali ne. Pa kdo pa ne bi hotel? Ti si nas čisto napačno razumel nekih določenih naših besed, ker mi si nismo govorili o Sloveniji, mi živimo te Slovenije. Mi delamo v Sloveniji, mi ljubimo Slovenijo, mi smo predstavljali Slovenijo. Kako si ti misliš, da bi mi šli na Eurosong, da ne bi ljubili te naše države, ki nam je to možnost dala? Šlak, človek Božji, Slovenija je sprejela sestre, ne Bosna ali pa Srbija. Zavedate, kakim lepi državi danes, ko mi živimo. Ko prideš nazaj, pa vidiš, res, da smo... Res, se ni bila tu tema, no, zdaj, pa, zdaj, jaz bi samo prosil režijo, če nam lahko kaže, da vidimo, kaj pravijo gledalke in gledalce. A televoting? Ali lahko zmagamo. Bravo! Bravo! To
Slovenci so dojeli to, kar mi danes govorimo. Točno to. In jaz sem ful vesela. Ja. No, to je, jaz bi potem, v bistvu, jaz mislim, da to je pravzaprav nijemo kaj več, da smo dosegli. Evo, na začetku sem lepo rekel, da je treba verjeti, zdaj pa. Enkrat se mora, tako kot je on povedal, poklopati se morajo vse stvari. Vsi planeti, vse in bo. In 25. Zastave ven iz obesi. A mislite, da bo treba še lobirati? Nacionalni... A se da zlobirati, bistvo, ne, recimo? Kako točko dve že zmago, pa težko Slovenija težko zlobira mislim, zmago. Nismo tako velik lobi, mi lahko kako to, se pravim, točko recimo, dve. Recimo, kaj zovem prijeti? Avstrija, Italija nam ni dala. Težje, ja. To se ne... Jaz se ne bi v to spuščal. Točno to. Do zdaj se ni najdu. Če se mi borimo za finale, potem enostavno to ne počnemo. Zdaj, če drugi počnejo, mi ne. Ne? Ampak dejstvo je, da se da, v finale se da pridati. Za kvaliteto, mislite, bistvo? Mislim, cel paket absolutno. Moreš timati, vse moreš timati. Zgodba, vse ne, da te more, tam nekaj, ne vem, vse moreš timati. Če je bila ona tretja, to se pravi, da je še kar nekaj lufta, ne? Da se da, tudi ona je bila, sedma mesec, to so fajni rezultati, ampak treba je že tukaj dobro nastaviti, tako kot se je letos televizija lotila, je prinesel dobre sadove. Zdaj, kaj bojo naprej, jaz ne vem, ampak mislim, da... Zdaj, žal, ni dobenega od članov žirije, ne, isto na svoj, je bilo tu v Sloveniji, ne, Nuša Derenda, mislim, da ni imela časa. Me zanima, bisto, a je tam kaj kuhne noter v tej... Mislim, jaz lahko rečem, jaz sem bil že v žiriji, pa tudi pa kaj pomeni to kuhna? Dajte mi vi razložiti, kaj si vi predstavljate kot kuhna. Pa tudi žena je bila, no, ben ni rekel, žena je bila celo, ne vem, za Estonijo, za kaj. V žiri. Nje ni noben rekel, ona je dobila prej posnetke. Tudi jaz sem bil za Estonijo. No, evo, ali ne. In ja. Ben ni noben, jaz sem glasoval po neki svoji vesti, s tem, da pa žirije so različne. Mogoče je treba... Mislite, v žiriji za... Nacionalni izbor. Za predizbor. Ja. Za nacionalni predizbor, kateri bojo prišli v finale. So ti poslali domov, ne vem, ogromno, enih par kaset, mislim, takrat je bilo že na CD-jih, ja? Pa vse te tekste, vse to, ogromno si ti mogo to vse preposlušati in oceniti, tako pač evrovizijsko. Ne? Ja. Ampak gre za drugo stvar. Kle, predvsem, mogoče nevarno, da se... Kako komisija, da se ne bi preveč komadi umaknil od tega vsega folka? Mm-hmm. Ker, da... To je pa to, kar si prej rekel, kje pri strokovni komisiji je pa en faktor izredno pomemben, da morajo biti glasbeno neobremenjeni. Torej, da nekega strokovnjaka ne sme motiti harmonika ali pa trdi rok, ker tlele pa... Ponavadi je ravno to, aha, mi smo pa zdaj stroka, mi smo pa poslušali, a je to zdaj vse. Kaj je zdaj stroka? Se stroka ni sam akademski glasbenik, ampak poznavalci Eurovizije konc koncova, ne? Mene najbolj razjezi, da je nekdo v komisiji, ki to ne mara. Bravo, vidiš, evo, smo že tam. Ja. Če je korektno, bo sam rekel, lej, jaz gledam, mene neka druga recimo, muzika zanima. Vi že imate, kakšno, glede na to, da pišete glasbo, ne, imate že kakšno... recimo, kakšno načrt, kakšno potencijalno musko za naslednje. Nimam in po mojem z veseljem, če bo Maja tist dan prej, se mu nek dobil, bomo spili neko pijačo in bomo gledali in bomo navijali. Ja. Ker ni zdaj... Ne boste pa še enkrat drugo leto. Vse pa strinem, če bi bili vsi za to, ampak zdaj vprašanje, koliko je to korektno za druge muzičarje, ne? Ja. Da bi bila ona prvič bi prišparal dost točno in če bi tiskal, bi še enkrat nastopil na... Majo pa par avtorjev, par različnih pesmi, pa potem Slovenija izbere, katero pesem bi poslali var. To je tudi, ne, da se razumemo, tako delajo nekatere države, od Izraela, Bosne in tako naprej. Če pravi pa... fazi, Nemci so tako leto snedili, ne? Lanska, mislim, tako. Ja. Samo ena stvar, Slovenija ima toliko malo tih festivalov in vsega in da zdaj porežemo vse ti, ki imajo to radi. Je pa ravno letos, ko je bilo toliko super, ko smo imeli samo prvega in drugega, tako, vsi ostali super. So se pa delili tretje mesto. A ni to lepo? Super. Jaz bi seveda se vam zahvalil vsem za sodelovanje na nocojšnji oddaji. Zdaj Maji seveda želimo vse, ali da drugo leto še enkrat gre na Eurovizijo, ali pa... Pa moje, da ne, ne. Pa čez par let, jaz bi te 10 let zdaj vsako leto poslal, pa ni hodič, da ne še enkrat zmagala. Ona je že rekla po moje, ampak vse, katere poznam te glasbenike izvajalce, tako je rečejo isto. Vsak je še enkrat probal, ali pa dvakrat. Želiš si.
Ker veš, kak je tam, te zagrab, ko prideš enkrat, ja, to te pogov z mene. Ne, še je probala, ne, sam bi pa vsak let šel jaz takoj na Eurosong, brez tega pretekmovanja. Če se odločim, da še zato bom res dobro premislila in res bom morala... Predvsem ne boš več v oklep upela, ne? To verjetno res. Ne, pa se veš, kako te stvari potekajo, pa mogoče lahko kaj več poveš, pa malo me več... Ja. Včasih je stvar nevarna, da ne bom pa rekla, mogoče, če se kaj, pa to ne želim, če ne bi bilo tako prekla, ki je tisto klep? Vse bi dala za tisto klep. Dobro, ostanemo pri tem. Jaz se vam, spoštovani gledalke in gledalci, se zahvaljujem za pozornost. Hvala lepa in lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.